Začel bi s tem, na področju poslovanja s podjetji Unicredit Banka Slovenije v vseh teh letih dosega najboljši trend zadovoljstva strank, kot ga merijo neodvisne agencije, in v zadnjih parih raziskavah absolutno najboljše številke med slovenskimi bankami, spravi najvišji nivo zadovoljstva strank, ki so podjetja. Zato mislim, da se je treba zahvaliti predvsem ekipi, ta je tu pri tej mizi, pa seveda tudi vsem v banki, ki delajo na tem področju in ki zelo konsistentno živijo vrednote in strategijo, ki jih ta banka pooseblja. Zdaj, par številk, ker ne bom predolg, raje kot na 2011 bi se fokusiral pravzaprav na neke trende preko zadnjih 3 let, ampak kljub temu seveda 2011 se ne moramo izogniti. Za poslovanje s podjetji je bilo 2011 zelo uspešno leto v tej banki. Kljub veliko dvomov, ki se pojavljajo recimo tudi v medijih o tem, kako banke podpirajo gospodarstvo, je naša banka naredila zelo velike korake tudi v 2011 na tem področju. Recimo, če se pogledamo bilanco stanja, je povečala za več kot 10% obsege kreditov podjetjem, se pravi, z izjemo pač tu pokrivamo zredna in velika podjetja ter mednarodna podjetja ter javni sektor. In za več kot 80% smo povečali depozite pravnih oseb, ki so naše stranke, kar pomeni, da je zaupanje trga v Unicredit v nekako stabilnost in dobro delo te banke praktično neizmerno. Ob tem smo povečali tudi poslovne rezultate, prihodke, kot tudi dobiček pred rezervacijami in obdavčitvijo za prvega za več kot 20, drugega za več kot 30%. To pomeni, da je bilo leto 2011 izjemno uspešno, tudi določeni kazalci učinkovitosti, produktivnosti so s tem ustrezno izboljšali. Par besed bi rekel na trende skozi zadnja 3 leta, se pravi od konca 2008 pa do konca 2011, samo par številk, povprečno povečanje obsega kredita v 3%, povprečno letno skozi celotno krizo, povprečno letno povečanje depozitov 24% skozi to krizo na področju poslovanja s podjetji, povprečno letno povečanje izvenbilančnih poslov, se pravi garancije in druge podobne obveze podjetjem, preko 30% povprečno letno in pa seveda tudi prihodki povprečno letno povečanje 12%, dobiček pred rezervacijo in obdavčitvijo povprečno letno povečanje 19%. Kot rečeno, najpomembnejše skoraj zadovoljstvo strank vsako leto stabilno raste z pozitivnim, se pravi, dost velikim pozitivnim trendom. Vse to kaže, da smo na pravi poti, da ima banka pravo strategijo na področju poslovanja s podjetji, kljub temu, da je znana na trgu kot ena najbolj konzervativnih, kar je v teh razmerah se seveda izkazalo za dobro poslovanje, je povečevala svojo bilančno vsoto, je povečevala obseg poslovanja s strankami in bo, sem prepričan, držala pozitivno, se pravi, tako realistično, konzervativno, strokovno, kot pa tudi seveda ambiciozno strategijo za naprej, da želi še povečevati prisotnost v tem prostoru, svoj tržni delež in svoje poslovne rezultate. Rad bi rekel na koncu, vsak izmed nas bo podal kakšen pogled za naprej na gospodarstvo na leto 2012. Posebno ocenjujem, da bo leto 2012 zelo težko za gospodarstvo, tudi za banke. Predvsem bom rekel iz 2 razlogov. Seveda zunanje okolje tokrat ne pripomore k temu, da bi se slovensko gospodarstvo, ki se v preteklosti dostikrat izboljšalo s tem, da se je pripelo na recimo rast na nekaterih glavnih izvoznih trgih, letos verjetno tega impulza ne bo. Vi veste, da so napovedi za slovensko gospodarstvo negativne iz vidika družbenega proizvoda, rasti družbenega proizvoda, saj zadnje napovedi nekatere. Kot drugo pa bi jaz izpostavil to, česar se je nakratko dotaknil dr. Arhar. Osebno mislim, da je corporate governance preko lastništva, nadzornih svetov in vodenja podjetij v Sloveniji včasih pod kritiko. In da ravno to, ta kultura, kako se govori o ciljih, o katerih ciljih se govori in kako se vodi gospodarstvo kot enega stebra civilne družbe, ki bi moralo prinašati dodano vrednost celotni družbi, te stvari mislim, da bo treba v Sloveniji izboljšati, zato da bomo lahko potem uspešno vodili zadeve naprej kot celotna družba.
Mislim, da je to naš glavni izziv. Če bomo na tem področju v letu 2012 naredili kakšne korake, bojo v kasnejših letih še bolj pozitivni rezultati.